Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike,
Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljena je tvojega telesa, Jezus, ki je za nas krvavo pod potiv. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, sedaj in v časni uri. Amen. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj, blagoslovljena si med ženami, blagoslovljena je tvojega telesa, Jezus, ki je za nas krvavo pod potiv. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike. Hvala Jezus in Marija, spoštovani dragi cenjeni gledalci. Zopet smo v eni domači oddaji Pot poti. Tokrat nas je pot pripeljala v nadškofijo Maribor, v župnijo starše. Poseben pozdrav pri bolnim in ostarelim, kateri so danes z nami. In na željo naših gledalcev oddaje Pot poti, gostim tukajšnjega župnika v starše, gospoda župnika Rudi. Bog vas živi v naši domači oddaji Pot poti. Tudi jaz lepo pozdravljam vse gledalce televizije Pot poti. Sem Rudi Koželjnik, izhajam iz tipično kmečke družine, Zavodnje nad Šoštanjem. Nas je bilo 7 otrok, jaz sem 5. po vrsti. Otroštvo sem preživljal v Mačečini zelo lepo. Versko življenje je bilo sorazmerno doživeto ob starših. Pozneje sem hotel po osnovne šoli iti študirati, ampak jaz me doma veliko posestvo, so želeli starši, da ostanem doma in tako je potem bilo. Vse do vojaškega roka. Dejansko poklic duhovniški sem nekako dobil, kar je neobičajno pri vojakih. Tam je na eni strani bilo tisto zelo nizko moralno življenje, ki se ti nekako upira. Na drugi strani pa je bilo dosti časa za razmišljanje, za molitev. In sem tam nekako prišel do tega, da bi bilo mogoče bolj pametno, da grem duhovni poklic. In potem, ko sem prišel v vojaku, smo se potem srečala z patrom Jožetom Kokorom. Sem ga vozil malo z motorjem na gor po planinah. In on mi je potem svetoval, pravi, mogoče bi bilo boljše, da priješ v Maribor in da greš v duhovni poklic. In potem sem šel, se odločil, sem šel potem prvo srednjo šolo v Maribor, potem pa naprej teologijo, ja, v Ljubljane 3 leta, potem pa v Mariboru. Morda bi vas prosil, če poveste, kje sem danes jaz vaš gost v starših, smo na Dravskem polju. Ja, naša župnija se uradno nekako imenuje Šentjanž na Dravskem polju. Torej, kraj pa kot tak pa starše, to leži v sredini med Mariborom in Ptujem. Ko ste videli, čisto ob cesti je cerkev, tako vzhodno, severno Dravskega polja. Z leve strani je tok Drave, z desne strani, oziroma čez našo župnijo, teče tudi kanal Maribor, elektrarna Zlatoličje, ob njej pa zdaj tudi nova hitra cesta. In prav ta kanal in ta cesta nekako deli se, da je naša župnija na 2 dela, ta levi del, to so vasi Zlatoličje, starša Rošna Loka, z desne strani pa Prepolje, Trniče, Marjeta, Brunšvik. To je ta tipično, rekel, poljska župnija. Jaz sem vedno imel željo, da grem na neko župnijo, ki je bila podobna tudi domačemu kraju, malo bolj verovito. In zato, ko sem prišel sem, sem bil prepričan, da bom to čisto za kratek čas in da bom šel potem drugam. Ampak sem se potem malo navadil, ljudje so to dobri in sem zdaj že tukaj 40 let. Ja. Upamo, da bo to, ko te oddaje
spoznali veliko zanimivega. Morda bi še jaz naše gledalce povabil na krščanski portal RKC, kjer smo tudi v župnijo Šoštan obiskali tudi te podružnične cerkve in ste lepo vabljeni. Kakšen je bil tek župnije starši, gospod župnik Rudi? Naša župnija šteje 4050 ljudi in je nekako naše pastoralno delo se prilagaja pač tipu te župnije, ki je tipično poljska, to so te vasi strjene okrog pa njive in zato tudi naša pastorala skušamo temu prilagoditi, tako da imamo tudi maše v podružnicah, tako Prepolje kot Marjeta, imamo vsako nedeljo, potem pa v prefarni cerkvi 20. maši. Ljudje so tukaj dobri, obisk nedeljske maše je tako 360 približno nedeljo, seveda ni to idealno, ampak sčasno, pač kot vemo, se posod tudi ta obisk pada. V župnija je že sorazmerno zelo stara. Tukaj bi naj bilo že rimsko naselje, to pričajo tudi razne predmeti skupanine, ki so ob reki Dravi, smo jih našli, oziroma so jih našli. Tudi tukaj je bilo, bi naj bilo tudi svetišče, rimsko in od tega svetišča so ostanki tudi stebri, nekdaj je bilo tega precej, potem so kmetje to porabili za gradnje, en steber je še zdaj ostal, ta je tu pri cerkvi, pa tudi nagrobniki so še tu pri nas, tako da je kraj že bil v tem času. Pozneje je bila tukaj vas, ki je bila najstarejša med Mariborom in Ptujem, zato so jo tudi pozneje, ko so bile tudi druge vasi, imenovali staro vas in tega pride tudi starše. Cerkev je bila tukaj že 1244, mora biti neka kapela, pozneje so jo povečali 1656, ta cerkva, ki je pa zdaj je pa zgrajena 1833. Zanimivo je torej, da cerkva, ki je bila prej, je bila gotovo premala, da je bila res mala, to vidimo tudi iz tega, ker ko so gradili to novo cerkvo, je ves čas gradnja bila stara cerkev notri in so imeli bogoslužje, ko je bila cerkev že dograjena, v glavnem so potem cerkev podrli in skozi glavna vrata potem material odpeljali. Naša fara je bila prvotno podružnica Hočke pražupnije oziroma načupnije, ki je segala vse do Donačke gore. Ta del, ki je levo od kanala, to je bilo pod Hoče, in šele pozneje leta 1734 je postala samostojna oracija in pozneje tudi župnija. Vasi Marjeta, Trniče, Prepolje in Brunšvik pa so bile pod pražupnijo Slivnica. In pozneje, ko je postala župnija Šentjanž, oziroma ko je bila pozdigena v župnijo, takrat so bile k nje priključene tudi te vasi, tako da imamo zdaj. Naša župnija je 8 župnij, na tej strani 4, pa na oni strani 4 župnije. Ta cerkev je sorazmerno, bi rekli, novejša za cerkve,
nima nekih posebne umetnosti, so pa zelo lepe freske, ki jih je poslikal domačin Fras in je tudi zelo praktična dvoranski tip, tako da je bogoslužje je prijetno, zato ker se tudi vsi vidimo. Imamo pa seveda tudi še polno torej, kapel, to so tudi takšne večje kapele, v Loki, tam je zanimivo, da je kapela zgrajena na starem rimskem grobišču, tam so pozneje leta 1912 so odkrili to grobišče in noter je bilo tudi še dosti predmetov iz rimske dobe. To so se odnesli potem v muzej v Graz. In to je tak na tem hribčku so zgradili potem cerkev z namenom oziroma zahvalo, da je kuga, ki je takrat tukaj razsajala, obšla tu vas in so zahvalo zgradili to cerkev. Večinoma vse te kapele so več ali manj pogojene, ravno ste imali prošnjo, da bi se obvarovali bolezni ali pa zahvalo. Tako tudi ta kužna znamenja, recimo v Zlatoriču tudi imamo kužno znamenje, pri katerem so se vsako leto tudi zbirali potem romari in so potem pešli v Svetemu Roku na Ptuji, to je bilo zelo obljubljeno romanje, ki je še danes, tudi vsako leto gremo 5. augusta, gremo na to romanje, seveda zdaj ne je toliko peš, ampak imamo tam pri Svetem Roku mašo in se potem vračamo. Tako so, tako ravno ta znamenje, gotovo tudi danes nam pričajo prav o tem, da so bile takrat res mnoge te stiske in vedno znova, ko je vse drugo nekako odpovedno, jim je ostal Bog in njemu so se zaupali in Bog jih ni razočaral in zahvalo so potem gradili tudi ta kušen znamenje in pa tudi te kapele, ki jih imamo tudi tu v Staršah, imamo zanimivo dve kapele, ena velikih posestnikov, ena pa malih. Ko so veliki posestniki se zgradili kapelo, so tudi mali hoteli imeti svoje in so to kar lepe kapele, ena ta velikih posestnikov posvečena Mariji Cer, druga pa srce Jezusovemu, potem še ena Marijina kapelo tudi tukaj. Potem imamo tako kapelo večjo tudi v Trničah, ki je posvečena Materi Božji. Potem pa v Zlatoličah tudi, to je tak, bi rekel, kar mala cerkvica, no, da gre tudi do 50 ljudi. In imamo, ko sem še imel kaplana, smo imeli redne maše tudi v Zlatoliču in pa v Loki. Zdaj imamo samo občasno, pa imamo še tudi zdaj vsak mesec, kar imamo tudi ta maše. Zlatolička kapela posvečena sveti družini. Te kapele smo tudi zdaj v tem zadnjem času vse obnovili, tako da so vse zdaj sorazmerno v dobrem stanju. Z tudi pomočjo tudi naše občine, s katero sorazmerno zelo dobro smo sodelovali vsaka leta. Bil je to župan, ki je bil razumljiv in tako smo, odkar smo samostojna tudi občina, smo potem vedno imeli razumevanje, torej tudi v strani občine in tako dotacije. In potem so tudi naše verniki še največje veselje, da so sodelovali in tako smo zdaj te zadnja leta, te naše bogoslužne zgradbe res vse čisto renovirali. V vseh zgradbah imamo nove postreše, nove strehe, pa tudi sicer v teh kapelah posodje mater, marmornosti, oltarji in pa tudi zunaj in znotraj renovirane, tudi podružnice Marijina in tudi Prepolje. Tako smo
Zdaj, nazadno je še ostala nekako farna cerkev, kljub temu, da smo jo v mestu tudi obnavljali, ampak ker so podružnice bile mnogo bolj urejena kot farna cerkev, zato smo lansko leto potem se odločili, da še farno cerkev in smo lansko leto potem znotraj obnovili. Zelo lepo. Nahajamo se v zimske kapeli svetega Jožefa. V naši župniji je že dalj časa bila želja, pa tudi potreba, da bi imeli takšno zimsko kapelo za mašo v zimskem času med tednom. Obenem pa smo nujno rabili tudi še eno učilnico, ker s katehistinjo imamo večkrat istočasno verouk in smo imeli samo eno večjo učilnico. Tako smo pred 10 leti začeli s to gradnjo in smo potem od spodne prostore, imamo garaže pa kurilnice, zgodnji prostor pa imamo kapelo in pa zadaj učilnico. Ta kapela, moram reči, mene prav osebno ogromno pomeni, da je tako najsvetejše tukaj blizu. In tudi ljudje imajo to zelo radi, tudi še zdaj, v tem času, imajo med tednom rajše mašo v kapeli, kakor pa v cerkvi. Tam smo zgubljeni po celi cerkvi, tukaj smo pa tako lepo skupaj. Pa tudi lansko leto smo dobra 3 mesece cerkev obnavljali, nismo mogli imeti tam maše, smo tudi nedeljske maše imeli skozi tukaj. Zato smo že prej, ko smo gradili, zadaj naredili harmonke, tako da lahko, ko se več ljudi zbere k maši, kot je prostora v kapeli, tu je približno za 45 sedežev, odpremo harmonke in zadaj je velika učilnica, ta dvorana, noter znamo stole. In tako smo tudi lansko leto lahko ta letni čas preživeli tukaj. Je bilo 250 sedežev in je bilo dovolj za eno mašo. Tukaj je zanimivo, arhitekt si je zamislil, da bi svetloba prihaja od zgore dol, ta Vrhovski, in smo potem gradili in je tako prijetno, ker je ravno tu center je osvetljen. Ker pa smo dobili svetlobo od zgore, zato smo se lahko privošili tudi vitraže, in imamo na levi strani, ker pa čez zimski čas, čez božični čas domašujemo, imamo vitraž Svete družine oziroma jaslice. Z desne strani pa smo Slomškaja. In kapelo je izdelal torej oltar, pa to ozadje je zdelal Kamnosek Petrovič. Drugače je pa sodeloval pri potem neposrednje oblikovanju tudi kapele arhitekt Kerlin iz Petrovč. Kot osnovno idejo pa je dal Vrhovski arhitekt. Tukaj je prav v zimskem času tako prijetno, tako je toplo in se prijetno počutimo. Zdaj še nekateri želijo posebej, da imamo tudi krst v kapeli, ker je manjša skupina, pravi to je tako lepo. Celo 2 poroke smo že imeli tudi to noter, tako je manjše. Nahajamo se v Ljudske kapeli. To je kapela, ki imajo naši farani zelo radi. In vedno, ko prihajajo k svete maši, se ustavljajo tukaj pred Ljudsko Marijo. To je že bila vse skozi, ampak je bila zelo preprosta. Samo kip Marije in pa Bernatke je bilo tukaj na mizi. Drugega pa ni bilo nič in smo se pogovarjali, kako bi naj to uredili. Nismo našli nekako pravega odgovora. Potem neko nedeljo, ko smo tukaj nabavili stojalo za sveče prižigati Mariji,
pa sem v nedeljo primašil, oznanil, da zdaj naj ne prežigajo plastičnih sveč tukaj, da se ne bi kar žgalo, naj samo na stojalo. To je bilo ravno pred božičnim večerom, pred deseto mašo, pa je naenkrat začelo goreti v tej kapeli in je strašno gorelo, ker so bile tukaj pod oltarjem sveče in se vse ožgalo in je to tako gorelo. In smo komaj to pogasili, jaz sem silo prijel, sem še Marije, ki prešel, čeprav je bil zelo ožgan, ampak smo ga še lahko potem obnovili. Je pa ne vem, kako se je ožgalo, verjetno kakšna sveče pa se je privrgla. Ampak tragika bila ravno tem, ko sem jim govoril, da bo zdaj varno, je pa ravno začelo goreti. In potem, ko se je to zgodilo, smo seveda potem čutili, da daj pa moramo nekaj narediti in potem tale arhitekt Vrhovski je potem dal idejo, ker je tudi zadnje okno, da je potem naredil načrt za to kapelo in smo jo potem dokončali. Prva cerkev ali kapela tukaj je bila že leta 1440, tako je saj zapisal. Potem leta 1650 so jo obnovili oziroma povečali. Pozneje je pa zopet postala premala in leta 1833 so 32 so začeli graditi to cerkev in 33 je bila že potem končana. Da pa je bila stara cerkev res mala, vidimo tudi iz tega, ker ko so to cerkev gradili, so staro cerkev kar postili in so imeli noter liturgijo ves čas, ko pa je bila ta cerkev že končana oziroma saj glavne končana, so potem to cerkev ta malo podrli pa material skozi vrata, potem ven znosli, ja. Ta cerkev je bila torej končana 1833 in je zelo funkcionalna, ker ni tako visoka, po zimi se da lepo ogrevati, ni neke posebne umetniške opreme, so pa zelo zanimive te freske, domačina Frasa, ki jih je na sliko leta 1922. Predstavljajo v glavnem, ker je cerkev posvečena Janezu Krstniku, ki je tudi na glavnem oltarju, in pa zraven je sveta Ana in pa Zaharija. Te kipe smo tudi lansko leto obnovili, prej so bili tako metalizirani. In tudi freske, zlasti to sredino je življenje Janeza Krstnika, tukaj njegovo rojstvo, tam kako uči, to pa krst reki Jordanu in pa tukaj obglavlje. In pa so še potem druge, to so cerkveni učitelji, pa Jezus na Oljski gori. Tukaj na vsake strani imamo srce in srce Marino. Tu sta bila nekoč dva oltarja, tukaj srce Marino, srce Jezusovo, pozneje so te oltarje odstranili in so vklopi zdaj skozi ti kipi, pa so še spomin na ta dva oltarja. Imamo i kip svetega Frančiška. Bila je v prezbiteriju zgoraj še ena slika, ki pa je bila zelo slaba in že, so že pred davnimi leti jo potem prebarvali. Je bil Jezus v tronu, k njemu so prihajali različni stanovi, zato je tudi napis na boku, pridite k meni vsi, ki se trudite in ste obteženi. Zdaj smo razmišljali o tem, da bi zopet nekaj naredili, zelo s patro Rupniko smo se dogovarjali za mozaik, ampak Rupnik pravi, da drugače bi težko, da bi ta oltar bi morali odstraniti. To pa so ljudje že navajeni na njega in bi se težko to odločili. Ja. Tako da še bomo videli, kaj bomo naredili.
V naši župniji smo mislili tudi na najmlajše. Zato smo v tem prostoru, ki smo ga namenili prav njim. Tukaj se zbirajo staršice, mali otroci in otroci se brezkrbno igrajo, starši pa preko tega okna spremljajo mašo. To je mogoče vzorčni primer, kako mora se v župniji misli tudi na tiste najmanjše to. Nam je uspelo po ideji gospoda župnika. Tako, zdaj smo na notranjosti cerkve svete Uršule, ki je iz leta 1610. Kot vidite, je zelo lepo opremljena, ročna oprema, zato, čeprav ne vemo točne, kdo je bil graditelj te cerkve. Cerkev so gradile verjetno sestre Klarise iz Graca, ki sta jim pripadala urada zgornje in spodnje Prijepolje, ali pa dominikanke iz Studenic, ki so imele patronatske pravice tukaj Prijepolja. Cesar Jožef II. Je dal cerkev za nekaj časa zapreti, vendar pozneje je bila zopet odprta in leta 1848 je bila obnovljena. Potem je dolga leta, več ali manj se ni bistveno spreminjala. Pred dobrimi 20 leti pa smo začeli potem intenzivno jo obnavljati in je sedaj takšna, kot je. In na glavni oltar, je slika svete Uršule, vidimo, s svojimi devicami, odzgore pa je Marijino kronanje. To so tudi tako zvani relikvijari, štirje. Potem imamo te lepe stranske oltarje. Prav ta Marija Gotska, ki je tukaj Marijinem oltarju, je najstarejša vse opreme tukaj v cerkvi in je največja tudi dragocenost. To so še potem tudi drugi. Z desne strani je pa sveti Hieronim, ki je zelo posrečena slika, kako v tam okolici Betlehema prepisuje sveto pismo na kolenih. On je bil, veliko spoštovanje imel do svetega pisma in zato je tudi to pravi delo na kolenih. To so še potem drugi, tudi sveti Lovrec. Križev pot je izredno star, kot vidimo, ima je tudi napise še malo staro slovenščini. Veronika, Podnebrja, nekatere besede so še čisto bistveno drugačne od sedanjih. Ta križev pot je bil zelo poškodovan in mi smo ga potem dali renovirati. Obnovil ga je Kokalj iz Ljubljane pred leti. Tu so še bile v Prepolju dve reljefne slike, ki pa so sedaj v Ljubljani v muzeju. Tiste so tudi posebna dragocenost te cerkve. Tukaj, kot vidimo v oltarju, spredje ta reljef, to je vse iz obhajilne mize stvarne cerkve. Tisto obhajilno mizo so takrat po drugem vatikanskem koncilu potem odstranili, niso jo pa dali kamarkoli, ampak so vse te reljefe smo uporabili tukaj, pa v Marjeti, pa v Loki, tako da še vedno nekako upravljajo svojo funkcijo.
Torej, ta cerkev je bila zdaj v teh letih bistveno obnovljena. Od spodaj je bil prej samo beton, to smo dali potem granit. Potem tudi oltarje smo obnovili, potem torej to zunanje, potem novi tudi kor in pa tudi notranjost, ki je bila precej zelo tako čudne barve so bile to, tako zdaj pa je nastala neka harmonija. Tudi vrata nove, tudi klopi smo dali nove noter, tako da je zdaj malo čisto popolnoma drugačno sliko ta cerkev dejansko. Kor tudi novi, ja. Tukaj je sveta Marijeta, ki je sveti, tudi kraj se imenuje Marijeta na Dravskem polju. Ime nosi torej po svoji zavetnici te cerkve, ki je iz leta 1665. Je nekaj posebnega, ima še obzidje, in okrog seveda je bilo tudi pokopališče vedno, zdaj ko smo to nekaj razkopavali zemljo, smo našli okostje še. Skozi leta se je okrog cerkve nabralo dosti zemlje, pa tudi so nekaj posipali, tako da je bila vhod je bil za 60 cm višje. In tako smo šli po treh stopnicah v cerkev. Letošnje leto, ko je občina tukaj pred cerkvijo postavljala tole ploščad, tako zvana vaška središča, kjer se naj bi bilo za razne prireditve, so isto takrat, smo istočasno potem tudi posneli zemljo, tako da pa naredili seveda druga vrata, da zdaj gremo po ravnem v cerkev. Cerkev je, zvonik je, seveda vse je tako malen, ima tudi ta prehod, zdaj je malo večje, prej je bil pa zelo nizek, ker je bila zemlja višje. Tukaj, kot sem že prej rekel, imamo mašo vsako nedeljo in pa vsaki torek večer. Vaščani pač se radi zbirajo, čeprav v to cerkev spadajo vasi Trniče, Marijeta in Brunšvik. Ampak Brunšvik je malo udaljen in tam sorazmerno malo prihajajo sem. V glavnem tukaj Marijeta in Trniče prihajajo. To pa je zdaj sveta Marijeta znotraj, ki je tudi preurejena zdaj bila nekaj let, zlasti glavni oltar, smo obnovili, tudi sveta Marijeta je zdaj dobila zmaja, ki ga prej ni imela. Potem ostali kipi pa so bili obnovljeni. Tukaj je tudi Marijin kip, ki je lesen in ga ima vsakekrat ga preoblečen, da je drugo obliko gor. In ko so bili tisti časi, ko je bilo zlasti Luška skrivnost zelo na pohodu, takrat so skoraj vse cerkve si tudi naredili neko lučko votlino, tako so tudi tukaj naredili takrat Luško votlino in dala ta Luško Marijo. E,
Ti svetniki, ki so pa tukaj, pa dejansko ne vemo, kdo so, ker nimajo nič teh zdravim predmetov, ne, da bi videli, ali so močenci, ali so... Gotovo, da je bil tukaj neki oltar, še starejši, na katerem so bili ti kipi. Ne? Malo se vidi, da to bila redovnica, to bila neka kraljica, to sta pa bila verjetno dijakoma. Križev pot je narisala ena domačinka tukaj. Ampak je kar, ja. Kor smo tudi naredili novije. Tako nedeljo mašo tudi 8.45 in pa vsak torek zvečer. In dejansko je, da tukaj ljudje radi pridejo tudi med tednom, ker jim ni treba se posebej rihtati za ufarno cirko, tukaj ko sredi vasi se radi kar zberejo. Torej, Sveta Marjeta je bila prvotno podružnica slivniške prafare in je tukaj tudi stanoval duhovnik, to je bila tako zvana kuracija. Pozneje, ko je pa v Šentjanžu ta podružnica postala fara, so potem tudi to podružnico priključili v šentjanške fari in s tem tudi te vasi Trniče, Marjeta in pa Brunšvik. Zanimivo je, tole potem prav takrat so marješki farani zelo se želeli, da bi še naprej duhovnik tukaj stanoval, tako kot je prej. Ampak škofija tega ni dovolila. V tistih časih je bil predvsem problem tudi to, kdo bo župnika vzdrževal. A ne? Marješki župljani so pisali na škofijo in točno še v kroniki tisti spisek, da bojo dali vsak teden župniku toliko jajc, toliko moke, toliko tega, tako da bi nekako lahko živel tukaj, ampak vseeno to se jim ni uresničilo potem, da bi še naprej župnik tu stanoval in da bi bila kvazi tako zvana fara oziroma ne popolna fara, ampak kurecija so rekli takrat. Tako da zdaj so vse od takrat, od leta 1787 je priključeno potem fari Šentjanž na Dravskem polju. Božnosti imajo tudi tukaj šmarnice, tu se zberejo otroci in pa tudi nekaj žen in potem one poskrbijo, da to berejo šmarnice in da molijo. Dolgo časa so celo tudi na prve petke, ker sem bil sam in nisem mogel, da bi bil na dveh straneh istočasno in so tukaj upravili pobožnost, molili rožne venec, pa letanije srca Jezusovega. Jaz sem pa, ko sem pri farni cerkvi končal mašo, sem vzel samo obhajila, pa sem nesel sem, pa sem jih potem samo obhajal. Tako smo nekaj časa delali, zdaj trenutno ne. Imajo pa tu svoj pevski zbor, mešani zbor, ki poje na koru vsako nedeljo. Ja. To smo zakonsko skupino že pred leti naredili mali umetni hribček in potem iz zelenja, iz Pušpana smo naredili ta napis Šentjanž,
A ne, to je ime za našo faro Šentjanž na Dravskem polju, a ne, tako da potniki, ki se to mimo vozijo, takoj vedo, da so v Šentjanžu, ja. In zdaj že imamo to kar nekaj let, ja, ja. Tudi se šolo dobro sodelujemo, šola, kot vidite, je tukaj neposredno, kar čez cesto, veš čas, odkar je, seveda, odvisno tudi od ravnatelja. Smo imeli eno ravnateljico tretji, pa je bila čisto nasprotje, nikdar me niti pozdravila, ampak potem je prišel drugi ravnatelj, Franjo Duh, z njim smo potem zelo dobro sodelovali, tako da so oni nam pomagali, ko smo mi rabili, kadarkoli, recimo, smo imeli leta 2005 tudi novo mašo, imel Marko Drevenšek, ki je zdaj župnik v Komuti, v Dravske dolini. Takrat so nam, da smo lahko tam imeli tudi zbiranje duhovnikov in pa potem tudi večerjo 200 gostov, so v šoli kuhali, tam tudi postreljenih v obenci. Tudi, ko smo tukaj ta prizidek blagoslavljali, smo vse, ki so bili premaši, tudi povabili na kosilo, je nas do 500 pri kosilu, tudi v šoli, v šolski dvorani in tudi v šoli so kuhali, tak vedno, kadarkoli rabimo, kaj posebno. Mi pa tudi njim, recimo tudi oni imajo pri nas taj pevske vaje za svoj otroški pevski zbor, ki v šoli imajo tako velike učinice, imajo potem to pri nas, tako da je to sodelovanje zelo vredno, to se mi zdi zelo fajn. Tudi za urnik, gremo s katehistinjo tja in se potem pogovorimo za te ure, tako da se to med seboj en drugo. Tudi ravnatelj je rekel, vse ne pomagamo samo mi vam, ampak tudi vi nam, tako da tiste ure, ki jim pašajo, ker ne bi mogli urediti avtobusnega prevoza, da tiste ure potem imajo verok, tako da tudi njim to ugaja. To pa je zelo lepo, tako, da tako lepo sodelujete za šolo. Prej ste menili tudi domovnika Krenčka, odaj pod poti smo ga tudi gostili v župniji Muta in ste povabili na krščanske portale RKC, kjer si lahko to predstavite tudi pogledali, verjamem, da bo zanimivo. Delujejo v župniji starši? Torej, naši župniji, kot osnovna skupina, seveda župnijski pastoralni svet, ki nam je to veliko pomoč, oni na nek način povezujejo vse te skupine, te različnosti v neko celoto in so veliko pomoč pri pastoralnem delu. Imamo po potrebi imamo tudi sestanke in moram reči, da so zelo aktivni, šteje 36 članov, pa šteje ključarje. Zlasti, kadarkoli pripravljamo kaj posebnega, tudi sodelujejo pri oblikovanju liturgije, dve članice župnijskega sveta, tudi vsako nedeljo pripravljajo vode mašo in pa to so tudi zastopniki potem pevcev, karitasa, potem tudi molitvenim skupin, tako da brez župnijske postranjega sveta se da se bi težko predstavljalo delovanje v župniji. Potem, poleg župnijske postranjega sveta imamo tudi molitveno skupino, ti se zbiramo vsaki petek po večerni maši, izpostavimo najsvetejše in potem vsaj pol ure še imamo molitev pred najsvetejšim. Zdaj v posnem času pa imamo tudi pred našo križev pot, potem pa še molitev po maši. Potem jih imamo tudi približno 100 članov, ki so se tako pisali, da bodo doma po družinah molili za nove duhovniške poklice. Vsi gotovo se dobro zavedamo, da je molitev tista bistvena stvar za uspeh delovanja v župniji in da brez molitve bi bilo naše delo bolj mahanje po zraku.
In zato sem vesel pač, koliko je, sve včasih je res nas bolj mala skupina, ampak tudi temu je se rekel, ker sem 2 ali 3, sem tudi jaz sredi med njimi. Tako da to je. Potem imamo tudi, ane 20 let sedaj smo imeli tudi zakonsko skupino, ampak je pred nekaj meseci so nekako rekli, da se jim zdi, da so se izpeli in zdaj že tudi smo nekako dogovorjeni za drugo skupino, da bomo nadaljevali in še poskušali bomo še kakšno zakonsko skupino, ker vseeno mislim, da prav te zakonske skupine je to za te družine veliki plus, da se zbirajo, da so vsi med seboj povezani, da skupaj rešujejo svoje probleme, ki so to nastanejo v družinah in tako mnogo lažje prebrodijo tudi vse svoje lastne težave. Potem imamo tudi seveda pevski zbor, imamo mešani pevski zbor, potem tudi same moške tudi pojejo. Potem imamo tudi mladinski in otroški pevski zbor, ki pač pojejo tako občasno pri sveti maši. Potem še bo predsednik pevskega zbora, gotovo lahko več podrobno povedal. Poleg tega pevovodja, ki vodi te odrasle moške pevske zbore, imamo tudi Viktor Kotnik, ki pa vodi otroški in mladinski pevski zbor. Pojejo torej otroci pri svetem. V nedeljo smo ravno imeli materinski dan in je bilo približno teh mladih, kakšnih 60, ki so peli. Obenem smo v nedeljo tudi še, tako moje presenečenje, so tudi pripravili eno tako slovesnost po mojem rojstnem dnevu, ki je zdaj bila tako okrogla obletnica, že kar visoka, 75 let, pred par dnevi smo potem v nedeljo nekako to združili, materinski dan, pa tudi to obletnico je prav skupno, tako pevce na koru, kakor tudi ti pevci pri oltarju otroški, pa niso bili samo otroški, se pridružili tudi tiste pevke, ki so že pred leti, ki so zdaj že doštudirane, so tudi se pridružili potem temu pevskemu zboru, tako da so tako združeni potem prepevali. Ja. Potem imamo tudi Karitas, katerega bo tudi predstavila še potem predsednica, ki je zelo aktivn. Brez njega bi marsikaj bilo marsikdo prikrajšen, ne samo za materialne stvari, ampak tudi za te duhovne, jih obiskuje. Jaz sem vedno na sestanku podarjam prav to, da ker so iz vasi, vsake vasi je nekaj članic, da nekako bedijo nad zlasti bolniki in ko pazijo, da je nekdo res bolan, da mi potem tako izporočijo, da ga lahko jaz obiščem. In prav po zaslugi teh Karitas, teh članic, je se zboljšalo pri nas, da jih manj teh, ki pa odhajajo v večnost brez sakramentov. In to mi je veliko tolažbo. To ste zelo lepo povedali. Sem Romana Petek. Predsednica Župnijske Karitas v Šentjanž na Dravskem polju. Naša Karitas je bila ustanovljena leta 1992. Zavzema 8 vasi in 22 nas je sodelavk. Vsaka sodelavka odgovarja za tisto vas, v kateri živi, zato ker najbolj pozna življenje in razmere tam. Za nas je bil največji izziv takoj po ustanovitvi Karitasa, zato ker je takrat divjala vojna v bivši Jugoslaviji in je bila pomoč ljudi zares obilna. Vsi so se odzvali, pri nas smo imeli tudi veliko beguncev. Razmere so se uredile, ampak svet je recimo še vedno
Je svetje pa tisti, recimo, ki je določene ljudi še vedno smatral za uboge. Torej, ubogi so bili vedno med nami. Samo ne mislim to tiste, samo ki so bili materialni in telesno ubogi, ampak predvsem tiste, ki so bili ubogi na duši, da niso imeli miru v svojem srcu. Ti so bili potem za nas tudi največji izziv. Od njih smo se naučili veliko dobrega. Človek je pač tako, da nikoli ni rad sam. Če služimo ubogim, potem služimo tudi drug drugemu. Zato smo jih obiskujemo naše osamljene uboge na domovih, pa tudi v domovi za starostnike. Mislim, da so bila pri nas leta, pravzaprav prepričana sem, da so bila leta, ko pri nas na deželi ni bila taka stiska razen pri določenih posameznikih. Danes je pa popolnoma drugače. Stiska ljudi je vedno večja, materialnih dobrin pa je vedno manj. Pomagamo pa si z raznimi nabirkami, potem darovi, prodajamo sveče, potem koledarje smo prodajali. Tudi občina nam je nekaj donirala včasih, pa razne recimo te kulturne društva, ki delujejo na našem področju, so nam včasih dala tudi kakšen dodatek od recimo od koncerta ali od kakšne predstave. Dobrota pač vidimo, da nima meja, je, bi rekla, je vrlina, ki pa ima vedno smisel. In pri tem se mi vedno tudi izboljšamo, ljudje postajamo bolj dobri. Mislim, da bi moral vsak človek delati za dobroto, posebno pa kristjan. In ravno sodelavke Karitasa verujemo v Jezusa Kristusa in v njegovo vstajenje. Pri nas, v naši župnijski Karitas, pa imamo tudi dnevni center za varovanje starejših, prizadeti duševno in telesno, to so murenčki, ki pa so pod okriljem nadškofijske Karitas. Seveda pod okriljem nadškofijske Karitas smo tudi mi, zato se vedno obračamo k njim po pomoč, oni nam pa tudi pomagajo z raznimi brošurami in predavanji, tako da se tudi malo izobražujemo. Sodelavke Karitasa verjamemo in vemo, da ne bi mogli vsega tega, kar naredimo, narediti same, če se ne bi obračali k Bogu. Jaz bi vidim, kot vidim, je župnija zelo živahna. Morda bi še naše gledalce povabil, da molijo za svetost svojih duhovnikov, svojih najbližjih in naj nam vsem skupaj postane molitev sreča. Sem Pavle Križovnik, ki sem predsednik kulturnega društva Aleš Solnarič. Že v uvodu moram povedati, da se tukaj pri nas v Staršah ne ločujemo pevci. Naj si bo to društveni ali župnijski. Vsi smo eno in isto. Naše društvo nosi ime po Alešu Solnariču. Aleš Solnarič je bil eden od petih sinov družine Solnarič, ki je živela tukaj v Staršah. Njihov oče Martin je prišel v Starše leta 1907 kot organist in je organistovsko službo upravljal vse do svojega smrti. Kasneje so pa njegovo delo nadaljevali sinovi, najprej Martin in kasneje Stanko oziroma Slavko, kot smo ga mi klicali Solnarič. Vse do nenadne smrti, na kar je organistovsko službo in zborovsko službo
prevzeo gospod Franci Divjak, ki vodi pevski zbor še danes. Kot sem rekel, pri nas v Starešah ima zborovstvo bogato tradicijo. Šteje namreč 107 let, ker s prihodom gospoda Colnariča leta 1907 se je pri nas začelo organizirano zborovsko petje v župniji in kasneje tudi zunaj župnije. Leta 1987 smo takratno prosvetno društvo Starše poimenovali po Alezu Colnariču, enemu od teh petih sinov te družine, ki je palo leta 1945 na Sremski fronti in počiva v Lovaso na pokopališču in s tem krajem je pobratena občina in pa naše kulturno društvo Alez Colnarič. In ravno v letošnjem letu se odpravljamo tudi na gostovanje v ta pobraten Lovas. Trenutno delujeta v naši župniji oziroma društvo dva pevska zbora. Mešani pevski zbor in pa moški pevski zbor. Vsako nedeljo pojeta pri sveti maši ob 10. uri in pa pri vseh drugih cerkvenih slovesnosti, ki se odvijajo v župniji. Trenutno je v zboru vsega skupaj 18 pevcev. Žal so bremena leta in bolezni naredila svoje, tako da so naše vrste, bom rekel, zelo razrečene. Ampak kljub temu ohranjamo to, kar je še ostalo in si prizadevamo, da bi tudi vnaprej. Hvala Bogu, pa se zdaj že pojavljajo mladi pevci, mladinski pevski zbor, ki sem prepričan, da bo nadaljeval naše delo. Vidite, to je pogled iz tega kora naše župnijske cerkve na našo lepo cerkev, ki je letos doživela temeljito notranjo prenovo. Da smo lahko pevci uspešni, gre v prvi vrsti zahvala našem organistu in zborovodji gospodu Franciju Divjaku. Za ves ostali suport pa smo dolžni zahvala gospodu župniku, ki nas podpira pri našem delu, kajti gostujemo v veroučnih učilnicah, kjer imamo idealne pogoje za pevsko vajo. Pa tudi vse druge stvari, ki jih je gospod župnik v 40 letih župnikovanja tukaj v župniji opravil, so velike. Obnovljeni so vsi sakralni objekti, nove orgle, obnovljeno in dozidano župnišče, veroučne učilnice. Skratka, vse je preurejeno in obnovljeno. In zato gre naša velika zahvala za njegovo prezadevno in neumorno delo. Morda bomo mogli v prihodnosti narediti več na pastoralnem področju. In prepričan sem, da bo letošnji misijon, ki bo v jesenskem času skušal tudi morda to mračnost malo prebuditi. Bog daj, da bi tako bilo. Zdaj smo na koru naše župnijske cerkve ob novih orglah, katere smo blagoslovili leta 2006 o priliki nove maše gospoda Marka Drevenška, ki izhaja iz naše župnije. Nove orgle in obnovljen kor so posebno veselje in ponos za vse, za vsakega pevca. Tako smo tudi mi bili navdušeni, ko smo
leta 2006 dočakali ta slavnostni trenutek blagoslovitve. Tu se zbiramo vsako prvo nedeljo, oziroma nedeljo za nedeljo pri 10. maši in pa pri drugih slovesnostih. Obisk na pevskih vajah je zadovoljiv, tako da vaje potekajo nemoteno in po načrtu. Z delom smo zelo zaposleni, posebno v letošnjem letu, ko načrtujemo dvoje gostovanj, in sicer v povratenem Lovosu na Hrvaškem in pa pri povratenem društvu v Meringenu v občini Ulm v Nemčiji. Že sedaj se neto pripravljam na ta dvoje gostovanje in prepričan sem, da bomo to tudi uspešno izvedli. Morda ob zaključku našega pogovora bi se želel še zahvaliti vsem pevkam in pevcem, ki trenutno polnijo naše zborovske vrste. Ob tem pa bi skušal povabiti mlajše člane, da bi se nam priključili, kajti največji problem je v tem, da ljudje nimajo več tistega interesa, tiste gorečnosti, kot je to bilo morda pred leti. Zato je naša velika želja, da bi se nam pridružili tudi tisti, ki čutijo ljubezen do zborovskega petja, predvsem pa, da bi s pesmijo slavili Boga. Kako pa vidite mladino v vaši župniji, gospod župnik? Gotovo, da je mladina, verjetno nismo edini, ampak v naši župniji, verjetno neka rana, da tukaj ne vidimo posebnih uspehov. Zlasti, če primerjamo leta, ko sem bil vsem za kaplana in potem ta leta, ko smo imeli v skupini vedno 30-40 mladih, ki so bili pripravljeni za vse lepo in smo toliko krat šli potem planine, pa na izlete, in ko smo šli tam, je bil avtobus premalo. Sedaj je to mnogo težje. Nekako mladi nimajo več te želje, posluha, zato nekako ne rabijo vsak sobor za sebe v svojih računalnikih, pa ob športu. In ko se pogovarjamo, da bi šli tudi kam skupaj na izlete, zlasti ti res najmlajši, tudi v planine, absolutno pravijo peš, ne bomo hodili, več mu kopat se gremo. To je zelo škoda. Trudimo se, da koliko se da, da še tele 9. razred, tisti še imamo, smo še povezani, pa še potem vse smo se prijatelji, vse, ko se srečamo tudi pri maši, pa kjerkoli se pogovarjamo, ampak tistih rednih srečanj, pa moram reči, da jih skoraj ni več. In to je gotovo zelo škoda. Kaj bi naj, pa vedno se tudi na dekanijskih rekolekcijah vedno nekako tudi drugi župniki, ker jaz pri nas, ki smo čas starejši, bolj razumljivo, ampak so pa tudi mladi, pa tudi pravijo, da ni bistvene razlike, da je vseeno to. Vas postaralo mladine zelo težko. Mogoče v naši kaniji je še en v Slivnici, malo izjema, tudi ima par teh mladincev, z njimi zelo dosti. On je bil misionar, pa mogoče ima še te misijonske prijeme, da jih še nekako imajo na tako skupino. Mi smo včasih imeli tudi ansambl mladinske, ki smo imeli, ne samo doma, ampak smo šli tudi drugam. Celo dva ansambla smo imeli, crkvena in tako.
Kakšni so tvoje spomini na romanja, gospod Župnik? Jaz imam zelo lepe spomine. Hvala Bogu, naši farami zelo radi romajo. In tako še skozi dobre 30 let, vsako leto, romamo na te redne romanske poti, kot so Svete gore, pri Kumrovcu, potem Vešalje, pa Brezje in še vedno kakšno romanje potem posebno. Vsako leto pa tudi romamo na eno daljše romanje. Tako smo v tem času bili kar petkrat v Rimu, petkrat v Ljudu, tudi v Fatimi, potem smo bili v Švici dvakrat, potem na Poljskem, potem v Grčiji, v Sveti deželi, v Italiji, Siciliji, pri Patro Pio, Giovanni Rotondo. Tako da naši vedno romari pripovedujejo, da je romanje enkrat na leto več pomeni kakor pa dopust in rajši se odpovejo dopustu na morje, pravi tam se vračamo utrujeni, včasih tudi slabe volje, z romanja pa vedno tudi malo utrujeni, ampak vedno veseli, napolneni z novimi mislimi, lepimi misli, ki doživimo na naših romanjih. In za men, jaz sem na tem času, ko opazujem te romanje, vidim, da prav na romanjih se srečujemo z našimi verniki, ki tudi niso redni obiskovalci nedeljske svete maše, ampak na romanje pa grejo in tam potem vseeno nekaj doživijo in tam imamo priložnost, da se pogovorimo tudi o teh stvarih. Recimo, ker ko nekaj tamga doživijo, ne morejo mimo tega. Lansko leto, ko smo se obračali iz Lurda, mi je rekla na gospa, ki vsa leta ni hodila k maši, zdaj zadnja leta korona, tudi prihaja že tudi k nedeljske maši, ampak sem rekel, kaj jih je posebej, kaj so doživeli v Lurdu. Ona rekla, jaz sem doživela predvsem to, to me je tako ganilo, ko smo bili na grobu Bernardke, ko smo videli njen obraz, ko so jo po tolikih letih v zemlji, potem izkopali njeno telo nestrohneno in njen obraz je čisto kako da je zdaj zaspala. Rekla, ko sem to gledala, me to tako gano. Torej, to je nagovorilo, zdaj ne more reči, Boga ni, ker če Boga ne bi bilo, to ne bi mogli biti. Ravno tako, kakor tudi pri Patru Piju. On je dobil 40 let od zemlji, zakopano so ga potem izkopali. In zdaj tudi imajo stekleni krst in romani smo ga videli, kako da je zdaj zaspala. Dobro, to so pač eni take mogoče za tiste ljudi, ki premalo poznajo samo odrešenje pa zgodovino cirkve in to, ampak tak je dogodek, potem težko naprej so prepišen, da Boga nije. To se pravi, je neko doživeti. Ena gospa mi je tudi rekla, moja sestra prevedno preklinjala, odkar ste bili v Rimu na Rogu, ne več nekje. To je tudi en uspeh, ne nazad od Roma. In jaz sam moram reči, jaz nikoli nisem bil na dopustu, ampak nam ta romanja so me neke vrste dopust rekel. Čeprav je malo naporno, ampak prijetno na teh srečih. Lepo, lepo. In še naše gledalce povabili na krščanski strežnik RKC, ker lahko Lud, Fatimo, televizijo Padre Pija, Međugorje tudi z tega linka direktno v živo spremljajo. Preko Marije pridemo k Jezusu, ali naredimo dovolj za družino v teh časih? Kaj menite vi, gospod Župnik? Gotovo je, da temu vlagamo dosti svojega truda, čeprav posebnih uspehov pa res ni. Družine, z njimi se res srečujemo največkrat, ko pridajo prijaviti otroke krsto, takrat imamo priložnost, da se z njimi pogovorimo. Potem pa tudi seveda starši veroučencev, ko jih povabimo na naše srečanja,
Tu se tudi tisti, kar, ki pač pridejo, tudi nekateri, ki ne čutijo več tako potrebe, tudi na te sestanke več ne prihajajo redno. Potem priznam pa, da mogoče malo, premalo delam obiskov na družino, ampak po domih. Čeprav je to malo kar težko, kar tako brez nekega posebnega vzroka. Ko smo imeli misijon pred 12 leti, takrat smo napisal vabilo na misijon in sem potem to vabilo nosil po družinah in sem vse družine razen vas in starše, ne zmanjkalo časa obiskal. In zdaj letos tudi bomo novembra imeli misijon, zdaj se že pripravljamo in bom tudi napisal vabilo za misijon in bom tudi ga poskušal ponesti vse družine med počitnicami, ko bo to uspelo. To je pač en moment, da imaš vzrok obiskati družino, pa se z njimi tudi nekaj pogovori. Drugače pač ta bolj slučajna srečanja. Nekaj posebno imamo tudi ta predavanja, včasih dobimo kakšnega predavatelja in povabimo vse družine, ampak je vedno obisk tudi bolj slabija. Druge take čisto sistematske pastorale nekako z družino, bi rekel, da skoraj kolikor pač preko otroka. Tudi k mašine, zato imamo tudi tale troške pevske zbor in nekatere družine so, ki po redku pride k mašine, ampak če otroci pojejo pri mašine, potem pa tudi starša pride. In takrat je obisk, ko ne dela pa čist na bitu polna cerkva, da so otroci prijeljajo. Lepo, lepo. Verjetno pa vsak misijon tudi daje sadove. Verjetno se ne vidijo takoj, ampak na dolgi rok pa verjetno sigurno nekaj prinesejo. Jaz mislim, da vseeno nekaj se dogaja v misijonu, gotovo, da so gotovo, ne smijem pričakovati se, kar me nekako, da so čisto vsi šli k spovedi, ali pa se večino, tukaj tega daj sveda ne več, ampak gotovo, ko imamo ta srečanja za določene skupine, vse župniji, da lepo pridejo, misionarke pač posebej se za to pripravljen, potem je gotovo lahko nekaj še zraven dodatno še postrahe. Tako da mislim, da nekaj se dogaja v župni in zato mislim, da imamo misijon vseeno tudi danes svoj pomen. Najprej, gospod župnik, vam prinašam pozdrave naših gledalcev, upam, da ni prepozno. V vašem osebnem prazniku vam naši gledalci, pa tudi naša televizija in posebnejša oddaja Pot poti, želi vse dobro in obilo Božjega blagoslova. Hvala lepa. Gospod župnik Rudolf, moč, oziroma, da ste tako blizu ljudem in znate razumeti, si vzamete čas, koliko je pač možno. In še veliko tega bi lahko naštel, vse to pa povzemo in spišem naši gledalce oddaje Pot poti, ki se jim tudi zahvaljujem za vso obilno pošto in jih še vabim, da naprej tako zvesto napišejo na elektronski naslov pot@avnopanje.si. Moč za pastoralo oziroma za versko življenje v župniji, gotovo to pač pri izmeru vedno iščemo pre Boga. Ne? In gotovo, da je to pač molitev osebni stik z Bogom. Potem pa seveda premišljevanje. Meni je zdaj veliko korist, ker smo zgradili to kapelo, ki ima tako neposredno to kapelo, pa najsvetejše. In to mi je tako prijetno, da lahko dan začnem pred najsvetejšim. Vse tudi cerkev, ampak cerkev včasih se je težko odločil po zimski čas. Ja, to je prijetno, ker je toplo. In tudi večer lahko tihoti ostanem s Gospodom. In to so gotovo tisti trenutki, ki so osebno najlepši, pa verjetno tudi najbolj koristni. Brez tega bi bilo vse skupaj prazno, če ne bi
bil ta osebni stik s Kristusom. In z njim pa potem vseeno nekako, tudi če včasih niso uspeli takšni, kot bi človek želel, ampak ko se potem postavi pred Gospoda, nekako sostaneš miren, ker veš, čutiš, da ti Gospod pravi, saj ne delaš, ti se delam jaz preko tebe. In v tem zaupanju potem je gotovo se mnogo lažje. Je pa tudi dobri farani, ki včasih prijazno besedo pa zabava kakorkoli, te tudi daje potem tiste energije, da čutiš, da je prijetno biti duhovnik in da je lepo biti s farani. In vse to gotovo prinaša potem tak je to. Gotovo pa je se zavedam tudi svojih pomakljivosti, svojih slabosti, ampak pravim prav to, da se pač prizadevam potem pa tudi pred mašo in po maši biti malo s Gospodom. To gotovo je tisto, kar potem se na nek način poznam, ampak istočasno pa tudi sam čutiš neko zadovoljstvo. Kdaj imate pa svete maše v vaših žrtvih, morda žegnanja? Maše ob nedeljah imamo redne poleti in po zimi. Zjutraj ob pol osmih je prva, potem pa ob desetih pri Farni cerkvi, pa na podružnicah Marijetin drepo istočasno ob pol devetih, oziroma zdaj tri četrt na devet. In ravno tale maša, tri četrt na devet na podružnicah, je bil zdaj, ko nisem imel kaplana, kar problem, ker je istočasno, tako da smo vsako nedeljo morali dobiti enega duhovnika za pomoč. Zdaj trenutno imam duhovnega pomočnika in sem zelo vesel, Tone Furar, ki je nekako na bolniški, imel je prometno nesrečo in zdaj eno leto že okreva in zdaj že lahko toliko tako mama primaša in zato je zdaj pri nas. Tako da zdaj to lepo teče. Delavske med tednom v delavnikih pa imamo maše po zimi ob petih, poleti po sedmih. Tako tukaj, potem pa tudi na podružnicah v Marijetin Prepolju imamo enkrat na teden, pa še v Loki in Zlatoriču tako občasno. Drugače žegnanja, ko ste rekli, pa imamo farno žegnanje, bo letos 22. junija. Letos bo to žegnanje malo slovesneje, ker bomo blagoslovili takrat tudi na obnovljeno farno cerkev Mirno Notranjost in z cerskim škofom Lipovško smo se že pogovarjali in upam, da bo on prišel. Sicer on je rekel do takrat, da bomo že imeli tudi svojega škofa, ampak nekoliko ne bi, če lahko pride, jaz mislim, da bo on prišel, da bomo to malo bolj slovesno obeležili. Drugač pa imamo vsake vasi, pravzaprav razen Rošnje, imamo žegnanje. Tako imamo Marijete 20. julija, potem Trničah 3. augusta, Zlatoričah 7. septembra, v Prepoljah 19. oktobra. Potem imamo še seveda ta srečanja starejših občanov, srečanja tudi zakonskih jubilantov, to bili letos 5. oktobra. Potem po potrebi pa seveda še potem vedno še župnijskim svetom se dogovorimo za kakšne takšne posebne slovesnosti maše. Imamo tudi 4. maja Florijanovo nedeljo z gasilci. To so glavne ta žena. Mislim, tudi po vaseh, čeprav so to tako Zlatoriče, to so bolj take kapele večje, ampak vseeno, mislim, da ima to žegnanje svoj pomen. Takrat se zbere tam cela vas,
gospodine napeče ono malo vino dole i potem še ostanemo i se povarimo. Mislim da ima to neke za sebe, tudi ta življanja, ne samo farna, ampak tudi po vasih. Verjetno, če še dodam, verjetno tudi šmarnice. Šmarnice so gotovo tudi mesec, ki je zelo lep. Prav takrat, na nek način, še bolj pritegnemo lahko tudi otroke k šmarnicam. In imamo šmarnice ne samo pri farmacijah, ampak tudi v vseh vasih. Tam sami verniki organizirajo oziroma berejo te šmarnice in molijo, da ni prožbenec. Tako Prepolje, Marijeta, Petrniče, Zlatoliče in Loka. Na poleg farne cerkve še tudi tam potekajo potem šmarnice. Sveda, tudi pri šmarnice ne več čisto tiska 100% obiska, ki je bil nekoč, ampak nekaj pa je. Hvala Bogu. Ja. Kaj bi pa povržine se te naši gledalce oddaje, kot poti ob koncu te zanimive oddaje? Rekl bi jim, da kristjani, bodimo res veseli kristjani, imamo razlog za to, da smo veseli, kajti ne glede, kaj nas dogaja, kaj se dogaja v našem življenju, vemo, da Gospod z nami in da nas neskončno ljubi in da na koncu pa nas čaka srečanje z Gospodom. Apostol Janez, ki je tako bil blizu Jezusu, ki je bil tudi na gori, ko je doživel njegovo poveličeno spremenjenje, je rekel, ne vemo, kaj nas čaka na koncu, eno pa vemo, da bo gledali Boga takšen, kot je. In to je bila za njega višek sreče, ker je že to doživel. Mi pa še bomo. Zato naš papež Frančišek vedno znova poudarja prav to resnično veselje. In bližnji te medije, kot dela oddaja poti. Vse te medije moramo biti hvaležni, da jih imamo. Mislim, to prinašajo tudi v naše družine, tisto pravo duhovnost in nas tudi med tednom, ko smo utrujeni, razpoložijo s svojimi podajami in tako doživimo potem to medsebojno povezanost, obenem pa tudi rastemo duhovno. Vemo, če tudi ko gasnemo televizor, ko smo gledali tako lepo versko oddajo, imamo potem v svoji notranjosti nekaj mir in zadovoljstvo, ko pa mnogokrat drugi mediji, ko jih gasnem televizor, smo potem slabe volje, razočarani. In zato moramo biti res hvaležni vsem tem, ki delajo na teh oddajah in ki jih tako čudovito pripravljajo in pomagajo tudi nam duhovnikom, da pa duhovnost prihaja tudi v naše družine, tudi do tistih, ki ne prihajajo k sveti maši. Hvala za te lepe misli. Na meni teh oddaje predvsem, da osveščam ljudi. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, gostil sem Jezusovega duhovnika Rudija Koželjnika. Zahvaljujem se vam, gospod župnik, za plemenite misli, besede, ki ste podelili z našimi gledalci oddaje Pot poti. Tokrat po vsem tem delu, bogatem v duhovnem poklicu, je z moje strani pa vedno tudi naših gledalce in župljane beseda hvala premalo. Naj vam dobri Bog povrne večnost in za vse tisto dobro, kar ste naredili temu ubogemu, kmečkemu človeku, tudi intelektualcem in naj vam Bog povrne za vse dobro. Hvala lepa vam in vašim gledalcem. Dragi prijatelji, poslovili se bomo pa iz Dravskega polja, iz župnije starše za tistih lepih krščanskih programov Hvala Jezus in Marija.